Živijo, dragi moji, in lepo pozdravljeni, pa ga imamo. Tukaj smo portal 88 Levja vrata, kjer je dober delati, seveda na manifestaciji. Nekateri boste z nami na današnji meditaciji, za vse ostale pa, če ne drugega, sem vam pripravila, da naredite vsaj en čudovit obred, kateri vam bo prišel prav in je seveda obred za obilje. Jaz zelo rada delam, ker tudi seveda učim belo in zeleno magijo, takih pozitivnih obredov, ki ti definitivno v življenju lahko pridejo več kot prav, in tokrat sem enkrat seveda za obilje tokrat pripravila zate. Pa si poglejva, kaj rabiš. Najprej, obred ni težek, ampak je definitivno zelo efektiven in všeč ti bo. Najprej rabiš, vidiš, takole list papirja, jaz sem vzela enega tazga nežno rumenega, ker mi je bil všeč, čisto vseeno kakšne barve je. In na tale list papirja narišeš z rdečo, to pa bi rada, da je z rdečo, ali list bel, ali je list katerekoli druge barve, ni pomembno, samo prosim te, z rdečo pa res nariši osmice. Vidiš, 8 gor, 8 spodi, levo in desno, oziroma v tem primeru to simbolizira to, da seveda obilje teče, ja, k tebi in da 8 to sprožajo, razumeš? Iz vseh smeri neba, sever, jug, vzhod, zahod. Tako da narišeš 8 in narišeš tele puščice. Potem pa na sredino napišeš tisto, kar ti bom jaz zdaj povedala. Na sredino napišeš, bom zdaj dala tukaj slikco, napišeš sledeče. Obilje v mojo smer teče in mi prinese veliko sreče, ker želimo obilje, v katerem bomo srečni. A ne, seveda, treba zelo definirati. Skratka, tole ni težko narediti, torej 8 na list papirja z rdečo, ker rdeča je barva zelo intenzivna barva manifestiranja, a veš, tako da je res izjemna. Ok, potem imaš tale list, jaz sem si gledala za podlogo ena knjiga, zato je malo vita, a ne. Ok, in kar še potrebuješ je 4 rdeče svečke in te svečke boš dala na vsako osmico gor, ja? Takole. Daš na osmico gor, potem pa na sredini rabiš en kovanček. Jaz sem sicer vzela angelski kovanec, jaz vzamem angelski kovanec ne zato, ker rabi biti angelski kovanec. Zdaj, če ga hočeš imeti, imaš na nebeskatrgovina.si, ampak ne rabi biti angelski kovanec, ne? Ta obred lahko ne samo danes delate, ampak verjamem, da mnogi nimate tega angelskega kovanca. Jaz dam samo za tega, da ga ne zamešam z drugim kovancem. Vzem katerikoli kovanec. Vzem kovanec za 2 evra iz denarnice, naredi to s tem kovancem, edino potem bi te prosila, da ga imaš v denarnici nekje tako, da mislim, tudi če bi ga dal naprej, lahko drugega potem aktiviraš, a pa komu za srečo, komu daš, ampak če ga hočeš obdržati, ga daj nekako tako, pa si ga označ nekako, ne vem, no, zato da ga imaš v denarnici, da veš, da je to ta tvoj kovanec obilja. Ampak jaz sem vzela enega angelskega in ga dam na sredino, gor na tale tekst, a ne? Potem pa vzameš, lahko so sveže, lahko so suhe, jaz imam tukaj konkretno suhe, liste katerekoli rožice, zato ker obilje največ se ga najde v naravi in te rožice se bom dala potem na konc slikco, ja, oziroma klele se ti bo pojavila slikca, lepo takole vmes nasuješ med stranmi neba. Ja, takole lepo nasuješ, zato da dobiš še podporo narave pri tvojemu manifestiranju. Kaj praviš? To je bilo pametno, ne? Meni se tudi zdi zelo pametno. Ok. Evo. In v bistvu teli cvetovi naredijo en tak lep krog povezovanja. A ne? Zdaj lahko so kjerikoli sveži cvetovi. Lahko bi bila tudi trava, veš? Samo da je nekaj iz narave. Lahko so suhi cvetovi, lahko je sveža sivka, lahko so travnate bilke, zahvali se naravi za to, kar da, ne. Skratka, in zdaj imaš ti ta sklenjen krog in seveda potem svečke pržgeš, ja, takole, pa takole. In zdaj hočeš spremljati, ker ti bom dala eno ful lepo darilo. No. Ja, mava svečke.
Evo jo. Svečke gorijo. In zdaj v tej fazi želiš narediti meditacijo za obilje. Tole imaš pržgano, obred je ful lep in želiš narediti meditacijo za obilje. Ja, Kristi, ki pa ne dobim meditacijo za obilje, kaj pa če bi ti jaz podarila? Najdi komentar ali pa najdi tekst, kjerkoli sem že tole dala, podarjam ti meditacijo za obilje, katero potem lahko v tej fazi narediš, če rabiš pač neko vodenje, lahko pa tudi sama delaš na priklicu manifestacije in teh želja. Skratka, tole je tvoja naloga, torej tale krog imaš. Kaj se pa pol zgodi? Potem je pa tvoja naloga sledeča. Da ti svečke, ko narediš meditacijo, je bilo to, jih pol ugasneš. Meditacija pač ni tako dolga, ti bojo svečke gorele še toliko časa, potem jih pa ugasneš, ko si meditacijo naredil. In te svečke naslednjih 8 dni prižigaš po 8 minut na dan. Ok, 8 minut na dan, torej naslednji dan ponoviš zgodbo, še vedno ta list, še vedno gor kovanc, še vedno gor te rožice. Torej naslednji dan ne rabiš spet narediti meditacijo, lahko pa 8 dni to ponavljaš, to bi bilo pa čisto noro meni. Ampak recimo, da nimaš časa, naslednji dan sam poprižgeš te svečke in jih pustiš 8 minut goreti. Po 8 dneh vse skupaj odstraniš, ja. List lahko obdržiš, če boš še kdaj to ponavljala, kakor češ, gre tole v tvojo denarnico. Ja, gre v tvojo denarnico, a pa če ti eventualno čutiš, da nekje druge ti bolj obilje teče. Recimo podjetniki lahko to date v svoje pisarne, nekam si. Lahko tudi, pa imaš kje bliz recimo ustvarjalnega prostora, ampak recimo denarnica pač nek tak simbol obilja. Tele cvetove lahko potem mirno pospraviš, ja, lahko jih obdržiš, lahko pa recimo jaz ta obred prilagoditev, evo, delam tako, da konkretno potem te cvetove si dam v neko organca vrečko in grem potem v naravo in blagoslovim še njo. In v bistvu, ko sem delala obred za obilje, te cvetove posujem po naravi in rečem, draga narava, želim obilja in vse dobrega tudi tebi. Tudi, če tudi ti lahko to narediš, če imaš voljo, bom seveda zelo hvaležna, verjamem, da narava tudi, ampak seveda je odločitev tvoja. Skratka, to je en zelo simpatičen, pa ne vzame ti veliko časa, obred za danes in za naslednjih 8 dni, ko se seveda odpirajo ta naša levja vrata. Upam, da ti je to bilo všeč. Če pa želiš seveda spoznati veliko teh stvari in svetove magije, si pa vabljen v mojo družbo, učim samo pozitivnih, lepih, takih obredov, ki prinesejo v življenje veliko dobrega. Pa se naredi ta obred, pa boš videla, kako se energije premaknejo. In če se potem želiš kaj več tega naučiti, te obveščam, da prihajajo ti magični dotiki v naš atelje oktobra. Torej, kaj prihaja? 9. oktobra prihaja na spletu tečaj zelene magije, na katerega se treba prijaviti čim prej, ker ti tudi orodje pošljem domov. Tečaj zelene magije uči energijskih čiščenj prostora, 56 obredov, takih in podobnih, razumeš, za vsak dan. Lunine uroke, to pomeni glede na to, kako se giba luna, kako delati obrede in tako dalje. Potem se dela z kartami zelene magije, dela se tudi zdravljenje naravi. Skratka, zelena magija zato, ker bo vključevala veliko teh naravnih elementov. Prednost tega, da imaš posnetek, vsa orodja in obredne plošče, ti pa pošljem domov. Potem je pa čisto druga izkušnja en teden kasneje, ki bo pa v živo na Dunajski 151, torej v tem okolju. Razen, če kdo ne bo rekel drugače, potem se bomo prilagodili, pa bomo tudi naredili na spletu tečaj bele magije, pa vam bomo v tem primeru tudi orodja poslali domov. Ti se pa drugače, tam se pa na prvi stopnji izdeluje zaščitna skleda za dom, ki jo daš pol pod kavček, pa jo tako lepo skriješ, tam se pa ogromno ustvarja. Na drugi stopnji se sicer celo stopnjo uči numerologije in kako delati numerološke readinge, zato ker številke so magija sama po sebi, pa potem imaš izdelavo
zvest, obilja, komunikacijo z živalmi in tako dalje. Poglej si oba tečaja, pa veš, kateri je tisti, ki te bo poklical. Skratka, to je to iz magičnih svetov. Danes in seveda vse naslednje dni pa ti želim veliko lepega, naj ti tale obred dobro služi. Se vidiva, lepo se imej in čao.